Konec leta bomo v naši nagradni igri podelili nagrade v vrednosti 1000 evrov. Danes pa najprej tri bone, vsakega v vrednosti 40 evrov, ki jih boste lahko unovčili v trgovini Aler v BTC-ju v Ljubljani. Poglejmo, kdo izmed vas, ki ste pravilno odgovorili, da je Roxy psička Roberta Pečnika Peča kontinentalni buldog, bo imel danes srečo pri žrebu. Tule notri so vaši odgovori. Malce bomo premešali. Ena, dva in tri. Poglejmo naslove. Matjaž Lovašič iz Ljubljane. Uroš Brdnik iz Smletnika in Tina Jerala iz Mavčič. Čestitam vsem trem nagrajencem in zastavljam naše današnje nagradno vprašanje. Najprej pa si poglejmo posnetek. Živjo, Tanja. Ja, lepo pozdravljeni in dobrodošli tukaj pri nas, pri nama z Alešem, pa seveda pri Gabi. Tale Gabi je ena najbolj simpatičnih psičk, kar sem jih srečala v zadnjih letih. A je do vseh tako prijazna? Ja, veš kako, ona zelo, zelo, kot po mojem vse živali, čuti, a imajo ljudje res radi kuške ali ne. Včasih jo kdo hoče pobožati, pa se kar umakne, skrije se v kot, ampak vidim, da vajo ima pa tako rada, da vajo ne pusti na miru. Odkar sta prišla, je samo pri vama takole. Prej je rekel tvoj Aleš, da je to njena najljubša poza tole. Vse štiri od sebe, tako kot tu daje štiri tačke. Ne? In to pomeni res, kaj je to vse štiri od sebe mu let. Vidite tukaj, to je naša Gabi. Ampak pravijo, da jorkširski terjerčki tudi znajo biti hudi, da niso prijazni, ampak tale Gabi to vse demantira. Ja, Gabi je huda samo, kadar kdo pozvoni ali kadar jo kdo ustraši, pa mogoče, če so mehni otroci okoli nje, pa jo cukajo, takrat zna pa zarenča. Drugač pa stara je 7 let, še nikogar ni ugrizena. Najrajš ima največje kuške, konje, velike živali, ker se ona počuti, da je največji kuža. Čeprav ima samo 3 kile. Prej si mi rekla, da ko ste jo dobili, da je bila taka, kot je na miška. Kot miška od računalnika, ne. Jaz sem rekla, bi imela enega kuška, najprej sem si želela pudeljčka, potem sem pa videla fotografije Yorkijev na internetu in sem rekla, tacga kuška bi pa tudi jaz imela. Potem sem videla, da so zelo dragi, sem rekla možu, sem rekla, ti ena na vrhniki hoče pa toliko za enega psa, ta ni normalna, ne. Ampak potem vidiš, da res daš na začetku več denarja, ampak se ti pa obrestuje, da ni nikoli bolana, da ima rodovnik, da ni treba skrbeti za veterinarja. Če vzameš pa psa tako kjerkoli, ima pa lahko potem take probleme, da trikrat več preplačaš. Pa še kuža se ti smil. To so ti preprodajalci, misliš, ja, na njiha, ne? Ja, in mogoče se vam zdi, o, bomo rešili kuške, ampak tisti kuški, poznam veliko primerov, ko so bolani in res pes se ti smil, probleme ima, alergije, razne operacije in potem veterinar stane 5-krat več kot takle kuža, ki plačaš enkrat, pa si zadovoljen z njim. Če že kdo hoče vzeti kuška brez rodovnika, je veliko boljše, da gre v azil in tam reši, ja, koga je z azila, a ne? Ja. Sva istega mnenja. Ja, to je res, ja, tudi jaz sem o tem razmišljala, ampak sem želela mehnega kuška, sicer tudi v azilu se najdejo mehni, ampak v tistem trenutku ga ni bilo. Mož je končno popustil, rekel, no, bova imela kuška, pa sem mogla izkoristiti, ni bilo časa čakati, ker je moj prvi kuža. In tale Gabi vama res lepša življenja vsak dan posebej. Ja, res je navezana, mogoče, ker jaz dajem hrano, je še najbolj name, to bi zno mož več povedal, da ko pride on domov, ga pogleda in leži naprej, ko pridem jaz, skače do stropa in velikrat se ji nasmejiš, se vidite, ne upam, da se jo sploh da videti, ker liže in se meče na hrbet, ampak nasmejiš se pa res vedno, ja. Pa rada ima, recimo na začetku smo živeli z Mucko, ki smo jo dala od Aleša, od mojega moža staršem in sta prijateljce sta z Mucami, ampak ostalih Muc pa namara. Gabi, ki so Muce? Ne bo. Začne lajati, samo zdaj ne bo, ker ima vse štiri od sebe. Kaj bi lahko recimo še našim gledalcem povedala o tem, kakšno luštno izkušnjo, kakšen lušten pripetljaj Gabi le 7 let že pri vama? Ja, prav, recimo luštno in zanimivo je bilo, ko je
trenirala na agility, torej tekmovala je, to je tisto, ko skačejo čez ovire, čez tunele, slalom. Je bila najmanjša in ko je sodnik Sašo meril, ni mogel verjeti, da ima plečne višine samo 18 cm in pol. In je bila najmanjši kužek, potem je bil pa pri petljaj mogoče ne ravno smešen. Na agility je to taka pasja gugalnica in ko gre normalen pes, čez polovico se gugalnica prevaga. Ne so rekli, da bi mogel v tež privezati, da bi se prevagala. In potem je šla Gabi, nekako se je gugalnica prevagala, je bila na koncu in je čakala, da damo posladek, to je znak, da gre dol. Tistem je pa nemški včar skočil na drugo stran gugalnice in jo je katapultiral 3 metre v zrak in na hrbet. Nači ni bilo, ker je bila visoka trava, ampak v tistem je nismo več spravili na agility, tako da se je njena karijera končala. Agilitija. Ja, agilitija seveda, drugače pa ni nobenega problema z njo, razen zobki, no, jorki in zobki, to pa je kamen se nabira, ker ne mara grist. Ne mara se, mogoče je to zanimivo, da se ne mara igrati z nobeno igračko, z nobenim psom, samo z nama, palce lahko zunaj mečeš cele dneve, večja kot je boljša, je vsak sprehod pomeni, no, tako veliko palcev v našem stanovanju, danes smo pospravili, drugače pa mehnih palc, to jih plune jih ven, ampak tiste te velike veje, enkrat pogledava, kaj šumi za nama, pol drevesa, nekako mlekla za sabo, pa je uspel malo premalkati, ponovadi se mimo idoči potem smejo, ko je palca petkrat večja. Mi dve bi lahko o Gabi klepetali še takole, kakšno dobro urco, ampak žal imamo tudi mi omejen čas, ampak za konec mora pa samo še povedati nekaj o balončkih. Ja, Gabi zelo rada lovi balončke, milne mehurčke, tako da bo to tudi pokazala, njena priljubljena igrca. Jaz pa upam, da jo vidite, ker zdaj vidite samo eno kepo dlak, ki štrli v zrak, pa jo boste morda tako sploh videli, kakšna je v vsej svoji velikosti vseh njenih 3 kile pa 18 cm višine. Gabi, daj se malo pokažemo. Daj, no, cunja, to Gabi. Tanja, hvala za tale res simpatičen klepet. Hvala tudi vama, pa lepo zdrav tudi vajnim kuškom. Kakšna pasma je torej psička Gabi, ki lepša življenje radijski in televizijski voditeljici Tanji Vidic? Je to Karlov španjel, irski setar ali jorkširski terjer? Gledalci naše oddaje že dobro veste, da najdete kupončke za našo nagradno igro v reviji Leja, Pilot in TV Okno ter v časopisu Svet 24. Kupončke z vašimi odgovori pošljite na dopisnicah na naš novi naslov. Agencija Dino nad Plevno 17 4220 Škofja Loka in pripišite za 4 tačke. Mi bomo naslednji mesec spet izžrebali 3 bone vsakega vrednosti 40 evrov, ki jih bo samo za vas pripravila trgovina Aler, ki se nahaja v ljubljanskem BTC-ju v Hali A. Za vaše kosmatince imajo tudi odlično hrano Kenagan, ki vsebuje kar 65% kvalitetnega mesa ali rib, ostalo pa so zelišča in zelenjava. Hrana ne vsebuje žit. K kupončkom, ki smo jih od vas dobivali celo leto, pa bomo seveda dodali tudi vse, ki bodo prihajali še naslednji mesec. No, takrat pa bomo podelili še mini dopust v luksuzni prikolici Freedom centra iz Celja in to čisto ob morju. Uživali boste v kampu Adria v Ankaranu. Poleg tega pa vas čaka decembra tudi veliko drugih lepih nagrad, med drugim tudi nagrada podjetja Ograje Kočevar. Z vas bodo izdelali pesjak, v katerem bo lahko vaš kuža počakal, ko vas ne bo doma. Nagrada je vredna kar 500 evrov. Seveda pa lahko odgovore na naše nagradno vprašanje, kot veste, pošljete tudi po elektronski pošti. Navodila najdete na naši spletni strani www.stiritatske.si. No in naj dodam, da si našo oddajo lahko kadarkoli pogledate tudi na portalu psmojprijatelj.si, ljubljenček.si, na YouTube in na naši Facebook strani 4 tačke TV oddaja. Seveda pa so vsi prispevki objavljeni tudi na spletni strani naše oddaje, kjer si lahko gledate tudi arhiv preteklih oddaj in najdete še marsikaj zanimivega. Toliko za danes, dragi naši prijatelji.
Želim vam lep november, naj bo poseben tudi za vas. Lepo se imejte in se vidimo spet v čarobnem decembru.